Bostenga. Ne, hvala, gospod Jernej, in prosim, da to pospravite, zato ker je tole nekadilska ordinacija. Kar nekaj. Ja, raj vas opozorim, preden ste premočeni, ker sem si dal vgraditi požarni alarm, zato ker je Martin Krpan zažgal kavč potem, ko je s kresom hotel opozoriti na prihod Turkov. Sam povem. Krpan, a? Ta pa je bil dec. Ne pa jaz. Za hlapca rojen, za hlapca vzgojen. Še umrl bom ko hlapec. No, gospod Jernej, tako hudo pa spet ni. Vsak si lahko vzpostavi aparat, ki mu pomaga pri izboljšanju položaja. Edini aparat, ki bi meni pomagal, je flamethrower. Dobro, dajmo začeti od začetka. Kdaj ste se prvič počutili kot hlapec? Že celo osnovno šolo. Vedno sem bil siva miška, na katero so se spravljali težaki. In vi niste hoteli biti zguba in ste hoteli zažigati. Nič ni dokazano. To, da je telovadnica zgorela v istem tednu, ko sem dobil telovadbo zaključeno, mu še nič ne pomeni. Jasno? Ok, se je občutek hlapčevstva pol nadaljeval? Ja. Na srednji računalniški sem bil preveč gika, celo za gike. Vsi so me odrivali na rob. Vi si sploh ne morete predstavljati, kaj za tvojo samopodobo naredi, če se na tebe spravlja majhen, mozolast, 50-kilski špeglar. Pa se niste nikoli postavili zase? Ker konec koncev ste najbrž višji od vseh. Ne. Nikoli? Ne. Prav nikoli? Ne. Ja, dobro, no. Garderoba je zgorela, ampak spajkalnik so naše Lubinetovi torbi, ne v moji. Čeprav je bil moj, jaz ne vem, kako je tja prišel. Mi ne verjamete, a? Prav. Se oni mi tudi niso in so me vrgli ven iz šole. Zasmilil sem se profesorju Siterju in mi je ponudil neko sodelovanje. Končno torej na enakopravnih položajih. Ja. Ne. A veste, Siter je zelo zgodaj zavohal, kako bo s temi kriptovalutami. In po starih starših je podedoval neko kmetijo tam na Betajnovi in je vzpostavil kriptofarmo. Tole mi boste mogli pa malo bolj podrobno razložiti. Rudaril je. Kako rudaro? Niste rekli, da ste bili na kmetiji. Kakšne veze ima rudnik zdaj s tem? Ok, dobro. Vidim, da vi nimate blage v tem, tako da bom začel z osnovami. On je vzpostavil sistem računalniških serverjev, ki preračunavajo kompleksne računalniške enačbe in v zameno za to, za nagrado je dobil kriptovalute. Ja? Mene je tam zaposlil zato, da sem brisal prah z računalnikov, da sem dotaknil hladilno tekočino v sisteme, da sem klimo uravnaval zato, da se prostor ne bi preveč segreval, take reči. No in 15 let sem bil hlapec na tej njegovi farmi. Potem ste najbrž dobro zaslužili, ne? Glede na to, da ste tako zgodaj začeli. Ja. Ne. Niti enega samega bitcoina mi ni dal škrtica od Citarja. Rekel je, se ti dajem streho nad glavo in hrano. Kdo te bo pa vzel z 2 letnikoma srednje, a? To mu moram dati prav. No in potem se čez noč kar naenkrat kriptovalut ni več splačal rudart doma in je zaprl podjetje, računalnike je prevekslil na hčerinsko firmo, mene je pa vrgel na cesto. Brez odpravnine. Brez vsega. In sem šel iskat svojo pravico. Povsod sem bil. Bil sem na delovnem sodišču, na delovski svetovalnici, na ZZZS-ju, na ZSSS-ju, na delovsko hranilnico sem šel. Na delovsko hranilnico? Pač to je zraven ZSSS-ja, pa sem si rekel, bom probal. No in nič. Prišel je zelo tako daleč, da sem šel na Evropsko sodišče za človekove pravice. Pa nič. Rekli so, da mi Siter ni dolžen nič. Rekli so, da nima niti moralnega dolga do mene. No, potem pa sem si rekel, če sem jaz ostal brez vsega, ne ostane pa še on. In sem šel in sem mu zapalil to njegovo kurčevo farmo. In ste potem občutili kaj zadoščenja? Ja? Za 5 minut. Na kar sem itak ugotovil, da sem še vedno brez vsega.
A res ne smem propaliti enega? Kakor sem rekel, ne. Lahko vas popeljem ven na ulico in en influencer je odprl novo ordinacijo in mi jemlje stranke. In predlagam, da mogoče midva še kaj prižgeva. Peva.